Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pozdravljeni prvi oddaji studija necenzurirano.si, kjer bomo v pogovorih s sogovorniki z področja politike, gospodarstva, zdravstva in drugih podsistemov naše družbe iskali odgovore na vprašanja, ki jih ne boste slišali druge. Hvala vsem, ki nas berete in ponovno tudi gledate. Moj prvi gost je Erik Brecelj, priznani kirurg z Ljubljanskega onkološkega inštituta in trenutno predsednik strateškega sveta za zdravstvo. V javnosti je še precej bolj znan kot človek, ki neutrudno opozarja pred korupcijo v zdravstvu. Danes bomo govorila, kakšno je stanje v slovenskem zdravstvu in kaj so ključni koraki, ki bi jih morala vlada oziroma država v prihodnjih mesecih storiti. Gospod Brecelj, dobro večer. Hvala. Prihajate ravno z operacije. Ste jo izvedli kot službenec onkološkega inštituta ali kot popodanski zasebnik? No, te operacije so neprofitne, tako da kar onkološkega inštituta. Sprašujem zato, ker smo se v zadnjem letu dni, še posebej po sprejemu interventnega zakona o zdravstvu, veliko pogovarjali o popodanskem delu zdravnikov v javnem zdravstvu. Veliko so ustanavljali SP-je, delali so prek podjemnih in avtorskih pogodb. Kakšno je tu vaše stališče? Je te prakse preveč? Moje stališče je, da bi morali imeti pogoje v javnem zdravstvu, s tem v javno zdravstvo štejem tudi zasebnike s koncesijami, pač zdravnikom ponuditi, da čim več svojega dela opravijo v tem javnem zdravstvu. To pomeni tudi popodansko delo, tudi ustrezno nagrajevanje, ki ga zdaj zakonodaja dokaj omejuje, zato da bi ne samo zdravniki, tudi ostali kadri in zdravstvena nega, rentgenski inženjeri, ostali v domačih ustanovah in opravili čim več dela in zato bili seveda tudi nagrajeni. Človek, ki dela 80 ur aktivno na svojem delovnem mestu, ne bomo in energije še popoldne dele, tako da izkoristite teda zaposlene v domačih ustanovah. Ne. No, a je ravno to težava, da nihče ne nadzoruje, ali so zdravniki 8 ur dnevno v službi v javnem zavodu, ker včasih so nam razlagali, da je problem v javni zdravstveni blagajni, ki da ne plačuje vseh operacij in posegov, zato imajo zdravniki čas, da gredo drugam. Zdaj imeli smo pa primer interventnega zakona, ki je vse plačeval. Torej, kje je zdaj tukaj v bistvu kura in kje je jajce? Ta zakon je pokazal, da denar v slovenskem zdravstvu ni problem, čeprav je ta moja izjava, da vide snora. Denarja imamo dovolj, ne znamo ga racionalno porabiti. Ne. Izkazalo se je, da so zasebniki bolj sposobni, da znajo počrpati ta denar, storitve, predvsem tiste, ki so bolj profitne, izvajati. Javno zdravstvo je pač obsojeno tudi na urgence, na druge stvari, ki jih ne moramo kar odpisati, pa početi profitne zadeve. Tako da, to sem hvaležen Bešiču dokazal je, no, da se z metanjem denarja v javni sistem bolj malo stvari, v zdravstveni sistem bolj malo stvari reši ali pa nič ne. No, ampak zasebni zavodi so te storitve upravljali večinoma s pomočjo zdravnikov iz javnih zavodov. So. Zdaj, škoda je, da prvo manjka nadzor. Mi zdaj se premika naprej, postavil se bo zakon o kakovosti in varnosti bolnikov, zdaj ne vem, bo agencija, inštitut za kakovost, nadzirati bo potrebno delo, ne samo zasebnikov, vseh, tudi do podanskem času v javnih zavodih, popoldne zasebnike, koncesionarje, samoplačnike. To bo en tak nadzor, ki bo marsikatero anomalijo potem odpravil, hotel, ne hotel. Vsebem, lahko bi več dela opravili v javnih zdravstvenih zavodih z drugačno zakonodajo in z drugačno stimulacijo zaposlenih, tako da ne bi bilo tako velike potrebe, da bi odhajali k zasebnikom. Vsebem, manjka pa nadzor in kontrola kakovosti. No, kaj je v zvezi s tem predlagal strateški svet? Ste o tem temi specifično govorili z novo ministrico? To je ena že prej, ko je naša članica, ona je specialistka za to področje. To je spet ena od tem, ki so nerazumljivo se vleče, 20 let se pogovarjamo o tem, pa ne pridemo nikamor. Zdaj mislim, da se bo premaknilo. Merjenje kakovosti, varnosti je koristno za vse. To ne gre in za zaposlene in za bolnike. To ne gre zdaj, da bomo iskali tiste, ki slabo delajo, jih nabijali na križ. Ampak gre za to, da se zavedamo, kje delamo napake, da se to popravlja. Pričakujem, da nas bo ta agencija, inštitut tudi korigirala, pomagala pri temu, da to popravljamo. Imamo krasen zgled na onkološki inštitut, imamo register raka, ki je špica v svetu, ustanovljen v komunizmu. Pred 70 leti profesor Ravnihrov je to ustanovila, pa so se z celega sveta učili, pri nas hodili k nam in na tem registru so zdaj postavili skoraj že 5 kliničnih registrov za najbolj pogoste rake in že spremljajo podatke. Za nekatere diagnoze so že objavljeni podatki, tudi kako je treba korigirati naše delo, za določene boj prišli v kratkem. Ne. Se pravi, imamo zgled, imamo znanje v Sloveniji, imamo ljudi, ki to znajo in 20 let ne moramo tega izvesti. To je eno od tisočih zadev, ki jih jaz ne razumem v slovenskem zdravstvu, zakaj se ne premaknejo naprej, ampak računa na področju kakovosti, da to bo. Ne. To potem obvezujoče tudi za
plačnika ZZS, pač tam, kjer se bo ugotavljajo napake, ki se ponavljajo, ki se ne popravijo, bo potrebno to dostaviti financiranje. Ampak recimo, primeri iz prakse povedo svoje. Pri celjskih radiologih smo videli, da so za drugega delodajalca opravljali delo, ki bi ga dejansko morali za prvega. Zato, ker je bilo pač ugodneje v davčnem smislu plačano. Ko je uprava bolnišnice želela to presekati, je sledila tiha stavka. Vaš komentar. Ja, to je neka anomalija, ki so petraže nekaj let. Ne bom skrival, jaz sem prašal na ZZS-ju, če je določena storitev zelo zanimiva za vse, predvsem za zasebnike, želijo to delati, plačujejo dobro tiste, ki to delajo, je vprašanje, skaj pa določene storitve niso zanimive. Ne? Zavodi morajo tukaj igrati aktivno vlogo, se pravi, tam, kjer je veliko zanimanje, znižati ceno dobesedno, tam, kjer ni zanimanje, pa mogoče dvigati ceno storitve, zato da se vzpodbudi in javno in zasebno, da se to dela. Prav na tem področju smo javni nekoliko v zelo podrejenem položaju, recimo storitve CT magnet, ki se opravljajo med hospitalizacijo bolnikov, niso plačene v javnem zdravstvu, ker to pač spada že v celoten paket zdravljenja, ne? In se ne splača delati bolnišničnih preiskav, pa jih moramo v kliničnem centru, če pride razbit poškodovanc, pač morajo delati preiskave, ne morajo ga ambulantno napotiti. To je ena plat, od kateri se pogovarja, druga pa kakovost. Tle zelo forsiram, da bi postavili neke standarde preiskav, kar ti recimo magnetno resonanco lahko narediš na hitro, nekvalitetno, pa dobiš isto plačilo, kot če narediš po nekem protokolu in je to kakovostno, kvalitetno, zahteva daljši čas, zahteva prisotnost recimo več oseb v timu, ki to upravlja popoldne, in temu prilagoditi plačilo, pa ni nadzora, ni merjenja kvalitete, ni nič. Ne. To je tlen kaos, ki bi se ga dalo s takimi ukrepi, mislim, da urediti. Ne. Se pravi, cena in nadzor, to sta dve ključni stvari, ki bi v bistvu morali biti prvi stvari. Tlej bi moral biti za aktiven plačnik, pravi na trgu, kjer je veliko zanimanje mogoče znižati ceno, kjer je zanimanje malo pa mogoče dvigati. A je težava, da imamo z se oziroma javno zdravstveno blagajno, ki je dejansko nek pasivni potrjevalec računov, ki prihaja iz bolnišnic? Saj tako je vtis za tiste, ki malo bolj podrobno to spremljamo. Praktično nimamo nobene zavarovalnice zdravstva. Tudi, kar je bilo dopolnilno zavarovanje, to niso zavarovalnice. To so bile razdeljevalnice denarja. ZZS izvaja nekaj nadzora, je boljši, ampak še zmeri bi lahko imel bolj aktivno vlogo. Smo pa, tle so predlogi, ne vemo, odpiranje novih zavarovalnic, žalno se je samo 2 milijona. Matematično se da izračunati, kako se ti dvigne prispevna stopna, če povečuješ število zavarovalnic. Imamo tudi zglede, recimo na Nizozemskem, ko so povečali število zavarovalnic, seveda izbira za državljane je bila velika, ampak to prinese dodatne stroške. Slovenija mislim, da ni sposobna imeti dveh zdravstvenih zavarovalnic. Se pravi, smo pa dolžni za to ZZZS postaviti na neke boljše temelje, čeprav niso tako slabi, na kot se sicer daje občutek. Ne. Spet en praktični primer. Si predstavljate recimo učitelja, ki bi prostore javne osnovne šole zapustil ob 10. uri dopoldne, starše pa obvestil, da lahko otroka na uro matematike pripeljajo popoldne, če bodo plačali? Ja, pač vsak tak zdravnik ima šefa, ne? On je odgovoren, kako so kadri izrabljeni, kje so dopoldne. Imamo direktorje, ki to nadzirajo, upravljajo. Jaz sem se na onkološkem veliko let trudil, to je bolnica Afer. Rečem, 100 milijonov je zginilo, pa ni ne policija, ne tožilci, ne vem kdo, ni nič odkril. Pa skušali smo statut spremeniti, leta sem se trudil, zelo pritisko, takrat je Cerarjeva vlada, pravilnik v notranji organizaciji, ne predstavljati si kakšen upor je. In je praktično, če želiš izboljšati organizacijo v taki ustanovi, kjer se lahko pleni, je to misija nemogoče, zaletava se vzitne. No, šefi teh zdravnikov pravijo, če jih bomo preveč stiskali, omejevali, bodo šli. Jaz tle, to sigurno bo kdo šel, ne, to je dejstvo, ampak jaz mislim, da tudi zasebni sektor, samo plačniški, ni brezmejen. Mm-hmm. In mogoče bi bilo koristno, da se enkrat zapolni, pa da se ta strah pol zgubi. Kdo ne želi delati, mislim, da zdravniki nismo tako slabo plačani v Sloveniji, kot se prikazuje. Mene zelo moti, da delam na delam, imam enako plačilo, to me zelo moti. Mislim, tisti, ki delajo več, bi morali imeti krepko višjo plačo in tisti, ki delajo skoraj nič pri temu primerno. Ampak nimam, mislim, to so grožnje in število tudi zasebnih mest, samoplačniških je omejeno. Ne.
A je to, kar sem prej opisal, ta primer, ki v bistvu moti ljudi, se pravi, da hodijo, da gredo v bolnišnico, hitreje pa dobijo samoplačniški pregled pri istem zdravniku, je to tudi pomemben razlog za čakalne dobe, da jih dejansko zdravniki sami ustvarjajo? Mislim, da ja, vsi smo vsi ljudje, če imaš pač popovdne samoplačniško ambulanto, verjetno se ne boš prav blazno trudil, da už dopovdne čim več do treh preiskav pravo, če imaš interes, da ti pridejo popovdne. Ne? Zato bi morali nekako v javnih zavodih spostaviti sistem, tisti, ki več naredijo, ne, tudi več dobijo. Seveda kakovostno, ne pa da je to štancanje in divjanje. Dorjan Marušič je pred časom opozoril že pred meseci, da plačevanje vseh upravljenih storitev, kot je bil primer v interventnem zakonu, v prvem, ki ga je sprejela ta vlada lani poleti, da to zdravnike spodbuja, da sami ustvarjajo čakalne dobe, saj lahko potem izvajajo več storitev. Je torej nekdanji minister Bešič Loredan, tudi sam zdravnik, natančneje kirurg ortoped, dobro vedel, kaj počne? Če vedno, ne vem, tle treba imeti znanje. Najbolj tega znanja ni imel. No, komu je bilo pa to v korist, kar je počel? Se pravi, to nekritično plačevanje, ki dejansko sredstva prelivalo zasebnikom. Na videz je bilo zelo lepo optimistično, da bomo vrli 100 milijonov v zdravstvo in potolkli čakalne vrste. Dorjan Marušič je opozoril, da se čakali ne bojo skrajšali. Moram priznati, da ga takrat nisem razumel, tudi jaz ne. Ker pač on ima znanje o tem in se je pač to zgodilo, kar je bilo nepričakovano. Čakalne so se zelo, ni to zdaj nasplošno, da je bilo to škodljivo. Ne. Recimo rak gastroskopije, vem, se s tem ukvarjam, rak želodca so vse skrajšali s tem interventnim zakonom, koloskopije tudi. Ne. Skoraj tam, kjer ni zasebnikov, ne? So v bistvu... Ne, tudi na področju. Jaz odlično sodelujem z zasebniki, ki imajo gastroenterološke ambulante, endoskopije in moram reči, da nimam bolnika, ki je bil nezadovoljen z njihovim delom. Ni potrebno satanizirati zasebnike. Velika večina jih dela pošteno, ker se zaveda, da napaka jih lahko stane vsega, kar so investirali in praktično dela. Ne. No, se tu bi dodal, da pač zasebniki so seveda dopolnitev javnega zdravstvenega sistema, ampak verjetno mora obstajati neka jasna meja, da ne gre za... Moramo se pa tudi zavedati, da nekateri zasebniki so to zlorabili in meni je žal, da to pada zdaj na vse zasebnike, da so to ne vem, neki vojni profiteri, nekaj ni res. So pa nekateri to zelo zlorabili in poiskali tržne niše, kaj se splača. Kar naenkrat so bila vsa kožna znamenja sumljiva za raka, ne. To potem tudi indikacija, da to odstraniš, pa bolj se plača. Ne. Prihajali so histološki izvidi iz Italije, slabi, neuporabni. Potrebno popravljati, ponovno delati te preiskave oziroma analize in to ni nihče plačal. Nekdo je pa pokasiral za tako storitev. Ne. Nekateri so preveč zlorabljeni, to je škoda, to je žalostno, ne. Ker so medvedje uslugo naredili tudi ostalim kolegom, ki so delili pošteno. Ne. Kaj je strateški svet glede čakalnih dob svetoval ministrici, gospe Prevolnik Rupel? Jaz mislim, čakalne dobe se bojo krajšale, tako da bomo delili več in bolj kvalitetno. Ne. Odlična stroka krajša čakalne dobe, ker se ve, kaj delati, kaj ne. Odlična organizacija, odlično delo in to so zame posegi, ki bodo omogočali, da se čakalne dobe krajšajo. Ne. Bo težko, vse države imajo težave s čakalnimi dobami, ampak z boljšo organizacijo in boljšim delom bomo krajšali, ne pa s takimi ukrepi. Ne. No, ampak ministrica je navedla, da so za zmanjšanje čakalnih dob nujne spremembe sistema. Ona je konkretno govorila o spremembi sistema financiranja, sistema nagrajevanja, sistema spodbud, sistema nadzora, sistema upravljanja čakalnih seznamov. Kaj od tega je najbolj nujno po vašem? Vse. Vse tle ni. No, pa če vas lahko recimo... Praktično, mi v bistvu niti ne vemo natančno, kakšne čakalne dobe imamo. Ne. No, vse to. V Sloveniji živi 2 milijona ljudi, to je enako število prebivalcev nekega večjega evropskega mesta. Zakaj je tako težko imeti, kot pravijo, prečiščen in jasen seznam čakalnih dob? Teh seznamov naj bi bilo celo več. Potrebuješ dobro informatizacijo. To je velik strošek, da je na področju informatike, vemo. Mar se kaj se je dogajalo, nekateri so se vozili z jahtami po nam ljubem Jadranu. To najbrž ni imelo dobrega vpliva na boljšo informatizacijo zdravstva. Borbe tle, katera firma bo prevladovala na trgu, so velike. Zopet slovenska lastnost, ne, pred časom sem bil na enem strokovnem srečanju in predstavnik ene od teh firm razlagal, kako so v Kataloniji povezali 70 bolnišnic, se pravi različnih programov računalniških, povezali v celoto. No, ta ista firma in še ena druga firma, ne bom delal reklam, se pravi dve firmi na Onkološkem inštitutu, nista sposobni
združiti programa. Ne. V Kataloniji so pa lahko združili 70 bolnišnic. Enostavno ni interesa, ni, da bi to dobro funkcioniralo. Borbe so, kdo bo to počel, ne. Je pa se vse končalo v nekih neurejenih razmerah. Ne. V UKC Ljubljana so imeli, mislim, da pred leti celo 4 informacijske sisteme. Ja, zdajšnji direktor se trudi to urediti, ampak se mora zavedati. To je, direktno bo sir in to je vojna. Ne. Lepo, idealno bilo, da bi na nivoju cele države regulirali to za vse bolnišnice, ampak spet je to nevarnost, če en ponudnik dobi celostno informatizacijo recimo javnega zdravstva, pomeni, da bo čez 2 leti monopolist in bo izsiljeval in dvigoval cene svojih storitev. Težko je to izvesti, še posebej v taki družbi, kot je Slovenija. Ne. Vi ste še vedno predsednik strateškega sveta. Kakšna je njegova vloga danes, oziroma kako jo vi vidite? Nekaj mesecev nazaj, se pravi, predvsem najbolj izrazito spomladi letos ste bili na okopih z ministrom za zdravje Bečič Loredanom, tudi javno ste bili zelo, zelo kritični do njega, pozivali ste ga k odstopu. Kje ste zdaj, v kakšnih odnosih ste z novo ministrico in oziroma kako zdaj vidite vlogo sveta? Mi smo, nažalost, veliko časa porabili z ustavljanjem prejšnjega ministra. Vse smo imeli praktično vsak teden, od januarja naprej. Veliko smo se ukvarjali z njim, z njegovimi predlogi zakonov. Še sreča, da nas je Golob imenoval. Kratka, Katarina, ministrica, no, zdaj je, bila, je naša članica, no, zdaj mislim, da ni več. Mi sodelujemo enako naprej, no bo potrebe, da se dobivamo vsak teden. Ona je oseba, ki ima ogromno znanja, ve, kaj dela, ve, ima ideje, kaj početne. Je pa seveda, ne vem, če se zaveda, da je okrog nje zgrajen zid, v katerega se bo zaletavala. Tudi v koaliciji, nažalost, SD, mislim, da so jim zelo zrasa krila pod prejšnjim ministrom in da je, in ni imel interesu javnega zdravstva, ampak pleniti po tem zdravstvu, kolikor se da. Vlogo vidim, ne, nismo več tako pomembni, kot smo bili prej, še zmeri bojo ideje. Dogovorili smo se, da bo ona povedala, s čim ne se ukvarjamo, pa seveda predsednik vlade, ki je naš šef. Ampak računam tudi, da bomo pomagali pri premagovanju teh prebijanja zidov, ne, ki so kar debeli na področju zdravstva. Tu ste rekli, pod prejšnjim ministrom se je ukrepila SD. Prejšnji minister je bil član Gibanja Svobode, podpredsednik vlade, bil je tako rekoč izbranec te stranke za zdravstvo, tako od volitev naprej. Vi pa govorite zdaj o njegovih stikih z SD oziroma krepitvi vloge, ste tako tukaj najbolj konkretni. Mislim, da je SD zavohala priložnost. Ko se je ta pozicija ministra začela nižati, so začutili, SD pač je jasno, oni so 30 let v tem, ne, v zdravstvo, vladujejo zdravstvo. A vladuje zdravstvo velika koalicija? Rekel, vi imate levi, desni, SD, SDS. V SDS in SD sigurno skupaj, to sem že videl. To je koalicija, ki ne potrebuje ne volitev in ne, ne podpisov pogodbe. Kje ste recimo to videli? Recimo na Onkološkem inštitutu, pred časom, ko sem bil še član sveta zavoda, imeli smo glasovanje o direktorju Onkološkega inštituta, šli smo skozi kandidate, mi imamo zelo ostre pogoje, predvsem naj bi imel direktor izkušnje z vodenjem velikega zavoda. Eden, dva sta imela pogoje. Z meni smo se pač glasovali v teh. Kar naenkrat, to je bila takrat Janševa vlada, kar naenkrat pa predstavniki vlade potrdijo osebo, ki ni imela pogojev. Kaj je zdaj to, ste normalni, nema pogojev, lahko pride do tožbe, ne? Pa pa pove druga predstavnica iz mestne občine, rekla, ja, se tudi mene Borut Miklavčič klical, ne glasujem za istega kandidata. Ne. In se njegov svašta, ne, zdaj pa, a bomo javno povedali, da Janez Janša, pustimo, da je bil v parti, sodeluje z enim Borutom Miklavčičem, ki vemo, odkje prihaja pri imenovanju direktora Onkološkega inštituta, razveljavili so glasovanje in imenovali drugo osebo. Zdaj, ta koalicija laufa in vzorec delovanja zdaj SD-ja je identičen delovanju SDS-a, ko so na oblasti, ne? In tle ni nobenih dilem, kako to stvari potekajo. Ne? Kakšna pa vloga nekdanjega zdravstvenega ministra Dorijana Marušiča, bil je precej aktiven v vašem svetu, mislim, da bi celo podpredsednik, ja. Zdaj pa velja za svetovalca, ja, tudi nove ministrice, bo zdaj
tempo, pravijo nekateri člani, je manj intenziven, kot je bil? No, še zmeri član sveta, našega strateškega sveta. On ima ogromno znanja in izkušenj. Malo ljudi v Sloveniji ima toliko znanja v zdravstvenih sistemih, kot ima on, tako da tle ne bo težav. Prejšnji minister je na veliko obljubljal in govoril o zdravstveni reformi. Nova ministrica pravi, beseda reforma, tako pogosto omenjena, sama po sebi oziroma že po definiciji pomeni niz majhnih sprememb, s katerimi poskušamo sistem pomakniti v boljše ali učinkovitejše stanje. Se s tem strinjate? Kateri pristop vam je tukaj bliže? Reforma v zdravstvu je nekaj, kar se dela 10, 15, 20 let. Reforme v zdravstvu se ne dela eno leto. To obljubljanje Bešiča, mislim, da je bil velik udarc za vlado. Žal se niso zavedali, da so njegove obljube prazne, pa tudi, če bi bil na tem mestu večji strokovnjak, tiza, kar je on obljubljal, nihče na svetu ne more izpeljati. Ne, recimo 1.1.26 ne bo več težav v slovenskem zdravstvu. Potem bi bila edina država na zemlji, ki ne bi imela težav v zdravstvu. Ne vem, zakaj je to obljubljal, kakšne namene imel s takimi praznimi obljubami, ampak ljudem je nekako dal občutek, da zdaj bo pa reforma, vse bo super, ne? In iz tega potem ni bilo nič. Tako da govoriti, resen človek, ki se spozna na delovanje zdravstva, ne more govoriti o reformi. To je projekt večjih vlad. Ne? Kdo si po zdravstvenem sistemu ne želi sprememb? To je strahoten problem v Sloveniji. Mi imamo, vsi smo za reformo, vsi smo za spremembe, ampak pusti mene pri miru, če se mene ne dotika. In tudi karkoli mi počnemo na strateškem svetu je zanimivo, čakaš, kdaj se bojo dvigli tisti, ki reče, ne, to se ne da. In to je apsolutno za vsako stvar. Verjetno pri 26 članih se verjetno dosti tega najde, ne? Delamo širše. Sodelujemo tudi z drugimi faktori. Zmeri ne letiš na odpor, na upor, ne da se, gore, dole. In mi praktično nobene spremembe nismo v Sloveniji sposobni z nekim soglasjem sprejeti. In tle bo, nažalost, morala na neki točki ministrica in vlada, predsednik vlade, začeti malo bolj trdo uvajati spremembe, ker drugače ne bo nič. In to gre od, ne vem, vidim v moji službi, kako se eni prodajo za parkirno mesto, ne, do milijonskih investicij, ki se dogajajo v zdravstvu. Skratka, žalost, ne. Slovenska družba je skorumpirana, to si moramo priznati. In naenkrat ne vidimo več bolnika. Že tako ga je zelo daleč v teh zgodbah, ampak ko pride do osebnih interesov, bolnika ni nikjer več. So samo osebni interesi. In strateški svet je veliko časa porabil tudi dobesedno za te medijacije, da bi vse na kakšnem področju dosegli korak naprej. Nekaj smo, nekaj stvari še poteka, recimo reorganizacija nujne medicinske pomoči, imamo pilotni projekt na Goriškem. Če bomo le mogoče spravili stvar naprej in če nam uspe to prenese na ostale regije. Za vsako stvar se upiramo in nočemo spremembe. A so slovenski zdravniki preobremenjeni? Ne vem. Jaz... Mislim, poznam osebno primere, ko lahko rečem, da zagotovo so. Ne? Recimo predvsem na, bom rekel, prvi liniji obrambe, to je družinska medicina. So nekateri, ampak ste, na tem področju je tako. Ne? Ko priješ do prometne nesreče, ne skače najprej do tizga, ki se najbolj dere, ne? Ampak pogled tizga, ki je tiho. Ne? In tako približno je tudi med slovenskimi zdravniki. Zdravniki nekateri ogromno delajo, nekateri zelo malo. Jaz zase ne vem, a sem preobremenjen ali ne. Treba narediti analize, pokazati številke. Ne tako kot je nažalost ZZS naredil, ker je brez analiz spustil številko v javnosti. In potem se bomo pogovarjali, a smo preobremenjeni ali nismo. No, so torej te težave zdravstva tako specifične zgolj za Slovenijo ali tudi za druge države? Ker vemo, da tudi recimo v Franciji, v Veliki Britaniji še posebej, v Nemčiji se soočajo s pomankanjem, z odhodi osebja, s preobremenjenostjo. Težave zdravstva imajo vse države, ampak ogromno težav, ki jih imamo v Sloveniji, po nepotrebnem. Recimo kadrovska politika, odnos do zaposlenih po nekaterih bolnišnicah je tako podcenjevalen, da rečem še kaj hujšega, da ni čudno, da ljudje odhajajo. Mi kup težav smo ustvarili sami, zato ker ne znamo prav voditi zdravstvenega sistema, zato ker postavljamo na položaje nesposobne ljudi, ki so pogosto še pokvarjeni in naredijo vse, uničujejo okrog sebe, zato da ostajajo na teh položajih. Za ogromno težav, ki jih imamo v Sloveniji, ni nobene potrebe, da bi jih imeli. Uh-huh. Če bi funkcionirali bolj urejeno, teh težav ne bi bilo. Bi pa imeli težave in težave bomo imeli vedno v zdravstvu, ampak marsikjer v Sloveniji ni treba, da jo imamo. Ambulante za neopredeljene so se izkazale za dobro rešitev ali ne? Vse vidite, da pričakovalo se, da bo noter prišlo 130 tisoč ljudi, na koncu ni. Zakaj ne, po vašem?
Zato, ker spet ne vemo, koliko imamo neopredeljenih državljanov, zavarovancev. Videli smo, ministrica je že pokazala, ogromno je delavcev iz tujine, ki delajo pri nas, začasno delajo, so zavarovani. Lahko bi zopet to boljše reorganizirali, ampak največji problem teh plačil za neopredeljene je to, da jaz sem dobil tudi klice zdravnikov iz zdravstvenih domov, klica mi je zdravnica rekla, 80 ljudi ima ambulanti, sestra dela z mano, govorimo o zdravnikih, pozdravljamo na medicinske sestre, ki delajo v takih prebrojenih ambulantah. Rekla, kako ne grem delati ambulanto za neopredeljene. Zraven moj kolega ima 20-30 ljudi na dan, sveda ima čas, gre delati v ambulanto za neopredeljene. Medicinska sestra, ki ima 5 ljudi na dan obdela, gre delati v ambulanto za neopredeljene. In to je bila ogromna destimulacija zdravnikov, ki delajo ogromno. Niso imeli časa, da bi dobivali te nagrade, so pa ogromno naredili. Zato to ni bila najboljša izbira. Je korupcija še vedno akutna težava zdravstva pri nas? Korupcija je strahotna težava v zdravstvu. Korupcija nam upravlja zdravstvo. Korupcija postavlja nesposobne že na vodilna mesta. V ozadju vi imate vlado, imate ministrstvo, ministrico, zdajšnjo ministrico, ki deluje v nekem svojem svetu, imate odzadi neko paradržavo, ki pleni potem zdravstvo. Ne? In to je žalostno. Težko jih je ustaviti, zato ker zelo pozicionirajo svoje ljudi, kaznujejo tiste, ki se upirajo. Ampak zadnje čase opažam, zopet žal moram moment SD, stranko SD, jaz sem iz žalostnih razlogov poznal gospoda Zemljariča, izjemno sposoben človek, spoznal sem Miklavčiča, ne bom, sem škoda besed, ampak tisti ljudje, ki dan skušajo te pozicije, recimo Zemljariča, Miklavčič je zmeraj aktiven, Zemljariča zasesne in obvladovati zdravstvo, so neizmerno bolj požrešni, predvsem so pa blazno nesposobni to početne. Opozarjam predsednico stranke SD, naj si pogleda, kaj se dogaja v stranki v ozadju, ker bo drago stalo, upam, da ne ve, kaj počnejo, ampak ne se pozanima, drago stalo, kaj počnejo. Ti ljudje, ki bi danes radi obvladali zdravstvo, so nesposobni že. Kdo so recimo ta imena teh ljudi, ki jih zdaj v bistvu, o katerih govorite? Na Onkološkem inštitutu je, bom odkriti, so postavili, recimo, drobna zgodba, ki mogoče ni tako drobna, človeka z neko vodjo korporativne varnosti, ki se nenavadno obnaša. Slučal mi je tudi kar konkretno grozit. Pozanimal sem se, kdo je ta človek in videl, bivši nek specialc, ampak zelo povezan z ljudmi iz SD-ja, povezave segajo v čas Zemljariča, ko je bil še aktiven, povezave segajo, namislite si društva, recimo bolnikov, da je to neka pošteno združenje, nekatera so zelo, nimam kaj reči, ampak so ljudje v teh društvih bolnikov, ki so vse prej kot primerni za ta mesta, ki so neke lutke, fasade, da se za njihovimi hrbti marsikaj dogaja, ne? Z njimi operirajo. Ne? Torej mislite, to so dejansko lobistične organizacije, skrbite za podobno skrbi za bolnike? S fasado neke skrbi za bolnike, ozadi počnejo drugo. No. Za koga pa, recimo, čigave interese pa prevajajo? Za denar. Ne, razumem, ampak interese recimo zdravniških organizacij, ne, interese dobaviteljev? Zdravniške organizacije ne delajo prek civilnih družb. Interese koga tretjega? Interesi trgovcev, recimo predsednica Društva onkoloških bolnikov Ana Žličar, dok podpisala je sporazum z SCTN, da so vse napake v gradnji odpravile, neko je bila še direktorca. Dokazal sem, da je pod njenim vodenjem več kot 20 milijonov evrov bil oškodovan za ZZS, da danes je predsednica, mislim, da je še eno društvo onkoloških bolnikov. To so ljudje, ki jih uporabljajo. Smo nekaj ljudi, ne bom povedal imen, ker zgubim potem njihov pomen, ki jih spremljam in kjer se pojavijo. Tam je jasno, da je odzadi korupcija. Dve, tri osebe so, ki jih, ampak to je 100% napovedni faktor. Ko tistega človeka vzamejo k sebi, bodi pozoren na tisto skupino ljudi, nekaj se dogaja. Ampak v zadu igrajo neke poštenjake. Ne? Korupcija bo uničila zdravstvo. Reforma ne bo izvedena v 15 letih zaradi korupcije. In v tem trenutku je največji problem, da zaradi korupcije postavljajo na vodilna mesta nesposobne že, ker nimajo več ljudi, ki so recimo to obvladovali tako kot pred 30 leti bi radi obvladovali danes. In ti ljudje bojo ne samo zaradi korupcije, z nesposobnostjo
bodo uničevali zdravstveni sistem. In to je para država. To nima veze z ministrstvom, čeprav so na ministrstvu tudi ljudje, ki sodelujo v teh poslih, ker je pač pomembno, na ključnem položaju moraš imenovati take ljudi. To ponovadi ni prva fronta, minister pa še kdo ob njem, ampak so to ljudje v ozadju, ki so že tam 10-20 let na ministrstvu, poznajo sistem in harjo naprej. Ne? No, sej, kako si recimo razlagate dejstvo, da praktično vse investicije, te največje, ki so trenutno v zdravstveno infrastrukturo, se pravi na regionalne bolnišnice in ostalo, dobivata na vseh razpisih praktično le dve podjetji, to sta Kolektor in pa Medico Engineering. Ne? Ko sem jaz predvsem slednji. V svetu zavoda je sanacija požarnega sistema na Onkološkem inštitutu, ki ste jo državljani plačali Janezu Ivanu Zidarju, ni jo pa opravil, ni jo izvedel, je bil predračun, začelo je pri 360 tisoč evrih, po se je končalo pri 700 tisoč evrih, no danes je preko 4 milijone evrov. Uh-huh. Sem zdajšnjega direktora poprašal, če se mu to ne zdi čudno, direktor Onkološkega inštituta je sprejel pravilnik o komuniciranju zaposlenih na Onkološkem inštitutu z javnostjo. No, tre je jasno. Uh-huh. To, kar danes govorim, lahko jutri dobim odpoved na Onkološkem inštitutu. In tudi delil na temo, da je bil dobo. Se pravi, iz 700 tisoč na 4 milijone evrov, pa ga ni zanimalo. Ko je prišel ta korporativc do mene, sem ga vprašal, se vam ne zdi, da so to navodila ne o komuniciranju javnosti komuniciranju zaposlenih z javnostjo, ampak so to navodila za ščitenje medijega inženiringa. No? Takrat so obrnili ploščo proti meni. Ti moš med ključne točke pokrite in potem lahko dvigaš ceno v neskončnost. Ampak odkje nekemu zasebnemu podjetju takšna moč? Ima res neverjeten talent za oddajanje ponudb na razpisih, da so tako ugodne cene, ali enostavno tukaj gre za neka omrežja, ki obvladujejo recimo ljudi v bolnišnicah, ki odločajo teh investicijah, ja. In predvsem na ministrstvu, ne? Omrežja, moš med ljudi na ministrstvu, recimo pred leti bil gospod, ko mu je SCT v zahvalo, ker je v bistvu dvigoval cene razpisov, šel zidati krasno vilo na obali, dan se pon morale, potem jo je prodal. Imaš ključno osebo, deluje pa na različne načine, eno je seveda s podkupninami, drugo pa je, ko si ti enkrat noter, ko te enkrat imajo, ko te enkrat plačajo, je konec. Takrat to te izsiljujo in si pač boš to do penzije počel naprej. Je recimo ta gordijski vozel, ki ga opisujete, mogoče presekati z enotno agencijo za javno naročanje, ki bi recimo prekinila to prakso, da vsaka bolnišnica zase naroča materiale? Sem proti temu. Imeli smo razpis za operacijske mize centralne, uh-huh. Se spomnite, in to je imelo za posledico, takrat je bila tudi gospa iz Medico Engineeringa zraven, da so pač tam obvladovali eno razpisno skupino. Če bi pa morali vsako bolnišnico obvladati in podkupiti razpisno skupino za razpise, nabavo, bi pač morali 10 skupin podkupiti. In v Sloveniji centralne razpise katastrofa. Mi bi potrebovali podatke iz tujine, kakšne so cene. Takrat je Lidija Hren upravila odlično tarčo, prikazala cene iz Avstrije, mislim, da operacijskih mis, posledično je ta predstavnik dobu izgubil predstavništvo za to podjetje, ki je skušalo po večkratni ceni prodati operacijske mize. Tudi Evropski uniji nerazumljivo, jaz sem že poskušal od zunje dobivati cene aparatur, ampak ti ne dajo podatkov, tudi tujci ne. Nemška firma, ki je imela na naslovni strani, kako se borijo za moralno etiko, mi ni dala podatkov. To je problem celotne Evrope. Ker imajo zastopnike po državah. Imajo in vejo, da obvladujejo trg. Mi pa to zelo koristilo, da se, tudi v tarči so dokazali, da se da, dobili so podatke iz tujine in več bi morali deliti na tem s primerjavami. Ne? Pa primerjave med bolnišnicami. To bi nekaj odkrilo. Ne? A je logično, oziroma kaj to pove v sami družbi, da so med najbogatejšimi ljudmi v Sloveniji, tudi ljudje, ki kupijo v neki državi nek izdelek, se pravi neko upornico, in jo potem preprodajo v Sloveniji. Se pravi, ne naredijo nič drugega, kot da je nekaj kupijo in potem je dejansko so tukaj dobavitelji. Ja, kar se mene tiče, smo Slovenci neumni, da to dovolimo. Pa žal dovolimo. Tako ljudi spoštujemo, menda so zdaj postali elita. Smo slišali od gospoda Anderliča. Žal mi je. S korupcijo pa si izgubljamo. Lahko se to lažimo, da se nas ne tiče, ampak vsi izgubljamo. Še vedno ste pa amorfna masa, ne? Bi rekel gospod Anderlič. A ste kdaj srečali gospoda Dimnika? Sem dvakrat, v bistvu enkrat pred leti, že lep cajt nazaj, ko sem v enem intervju rekel, da ko so levi na oblasti, hodi
Zemljarič na vlado, ko so desni dimnik, potem se pa odzadi pa delata skupaj. No, takrat me bolj čez par dni Zemljarič poklical, me zelo nahrulo po telefonu, gospod Dimnik se pa želel sreče z mano, sva se dobila, še zdaj ne vem točno zakaj, zelo ga je zanimalo, zakaj sem to rekel, pa imel sem občutek, da ga skrbi preteklost. Pa sem ga pa še pred časem na hitro mimo bežno v centru Ljubljane, drugač pa mene zanima. Gospod Maršič vas je kdaj povabil na golf, tako kot ne, ne igram danega golfa, predsednika vlade? Ne igram golfa. Pa tu, če bi ga igral, ne bi šel. Sem se pa trudil, da bi Marant imel manj vpliva na Onkološkem inštitutu. Dobro, gospod Brecelj, jaz se vam zahvaljujem za obisk v našem studiu in pa tudi vse pogumne in druge besede, ki ste danes izrekli. Želim vam vso srečo naprej. Vam, spoštovani gledalci, spoštovani gledalci, pa lep pozdrav. Vidimo se prvi ponedeljek v mesecu v studiu necenzurirano.si. Hvala, ker nas berete in ponovno tudi gledate.